Povsem napačno je prepričanje, da sta starejša in mlajša generacija med seboj konkurenca in da starejši odnašajo delovna mesta mlajšim. Nič večja ni ta konkurenca kot med vsemi ostalimi. To je nek umetno ustvarjen konflikt in ostanek nekega preteklega časa, ko so bile razmere na trgu dela zelo drugačne. Drugačen pa je bil tudi način dela. In tu se pokaže tako rigidnost delovnopravne, kot tudi pokojninske zakonodaje. In obedve sta popolnoma neprilagojeni novim razmeram. Ne vidim prav nobene ovire pri tem, da upokojenci ne bi delali tudi po upokojitvi, če jim seveda zdravje in volja to dopuščata. Jasno je, da bi morali plačevati ustrezne dajatve, to pa je samo še eden izmed dodatnih argumentov, da bi morala biti tudi država zainteresirana za to, da čim več upokojencev dela. Če jim to prepoveduje, jih na nek način sili celo v delo na črno. Zato bo vlada pod vodstvom Slovenske demokratske stranke omogočila vsem upokojencem aktivno starost, možnost dela in tudi možnost nadaljevanja dejavnosti, če bodo to želeli.